Jezikovni pogovori. Oddaja o jeziku in jezikoslovju. Drage poslušalke, dragi poslušalci, lepo pozdravljeni v oddaju, v kateri se bomo odpravili na jezikovno popotovanje, ki ga je Lucien Tenier opravil po Sloveniji pred 100 leti. To popotovanje, ki je imelo znanstveno vrednost, je bilo tudi polno anekdot, zanimivih srečanj med Francozom, izjemnim strokovnjakom in prebivalci slovenskih vasi. Tenier je raziskoval dvojino, posvetil je doktorsko disertacijo in iz nje je v francoščini nastalo delo Lingvistični atlas za študij dvojine v slovenščini. Preteklo je skoraj 100 let, da smo ga dobili tudi v slovenskem prevodu. Prevedla ga je profesorica doktorica Mojca Šlamberger-Brezar, ki je gostja oddaje. Gospa Šlamberger-Brezar, pozdravljeni. Dobar dan. Tenier je bil eden izmed začetnikov slovanske lingvistične geografije, eden izmed najboljših kriptografov, velik strokovnjak, med drugo svetovno vojno je celo sodeloval s francosko tajno službo. Kakšen je bil čas in okolje, ko je Tenier pred 100 leti potoval po Sloveniji in ljudi spraševal, kako se nečemu reče? Kako so ljudje sprejeli tega Francoza? Glede na to, da je nabral 250 informacijskih točk po celotni Sloveniji, imamo občutek, da so ga ljudje lepo sprejeli. Zdaj, o tem anekdotično tudi nekaj pove v uvodu v Atlas, kjer nam recimo pove, s kom se je srečeval, kdo je bil informator, kako so ti informatorji reagirali in kako jih je nabiral. Zdaj, informator je nekdo, ki odgovori lingvistu, ki se ukvarja z lingvistično geografijo, na vprašanja in lingvistični geograf iz tega potem povzame rabo jezika. Tenier je informatorjem postavil 425 vprašanj. Zdaj, če si predstavljate, to je najbrž dolgotrajno mukotrpno delo, da vi sedite z nekom, ki vas sprašuje, kako se čemu reče po slovensko in ki vam daje določene stavke, ki jih potem vi prevedete v lasten dialekt. In Tenier je v bistvu nabral precej svojih študentov, ki so mu dali informacije o lastnem dialektu, potem se je obračal na učitelje, učiteljice, ki so na tisti točki bili morda nekoč rojeni ali pa v sosednji vasi in so se potem vrnili v ta kraj in so tako dobro vedeli, kaj je dialekt in kaj je knjižni jezik. In potem je nekako imel v glavi, da bodo starejši ljudje boljši informatorji, če so na nekem mestu živeli celo življenje, ki ga je pa potem spremenil, ker je rekel, da se nekako po izkušnjah potem starejši niso najbolje odrezali, ker so že slabše slišali, manjkali so jim kakšni zobje in so govorili nerazumljivo in je potem imel boljši vtis z mlajšimi ljudmi. Prihaja pa tudi do tega, tudi o tem je pisal v uvodu, da so se recimo generacije med seboj skregale, ker je vsaka trdila, da se recimo za neko stvar so trdile, da se reče drugače. Recimo mati je še uporabila dvojino, medtem ko je sin že ni več uporabil in potem je prišlo do prepira in Tenier seveda takrat tem informatorjem ni pojasneval, da vmes je prišlo do neke točke, kjer se je dvojina začela izgubljati in kjer je mogoče nastopila na danem mestu množina in da sta bila mati in sin pripadnika dveh različnih generacij, ki govorijo različno. Tenier je torej postavil 400 vprašanj, ta pogovor je trajal več ur in predvidevam, da je bilo to neka posebna izkušnja Slovenk in Slovencev, ko so se srečali s tem strokovnjakom, od takrat je minilo 100 let. Ali so kakšne informacije o tem? Zdaj, tukaj bi zelo težko rekla. Mogoče bo kdo, ki bo vzel Atlas v roke, tudi sam v svojem kraju poskušal stvari raziskati. Zadnjič sem v naši knjižnici na oddelku za
slovenistiko, se pogovarjala s kolegicami in je Anka Polajnar rekla, da je nekako začela raziskovati, kako je to bilo na Jezerskem in da so ji povedali, da tam je bila informatorka učiteljica, ki je bila tipičen Tenjerov profil, da je bila rojena na Jezerskem, šolala se je v Ljubljani, prišla je nazaj v svojo rojstno vas in je zelo dobro ločevala med dialektom in knjižnim jezikom. Poleg tega Tenjer omenja neko anekdoto, kako se je v poštni koči peljal na Jezersko in tam je bil nek fant, ki mu je povedal celo zgodbico, ki jo Tenjer potem tudi zapiše, da pač je bil, ga sprašuje, če je bil kdaj tepen, ne, in potem ta pravi, ja, da je bil večkrat tepen, kdo vas je pa tepil, vača, oče, zakaj, ker sem se vačil. Se pravi, vlačil se naokoli, potepal se je, ne? In potem ga vpraša, kako se pa pišeš in pravi on tepina. In dejansko na Jezerskem je še precej ljudi, ki se pišejo tepina, tako da mislim, da v tej zakladnici bi se še kaj našlo. In tudi nekako sam uvod v to študijo je zelo zanimiv, ker vidimo, da Tenjer pravi, da se je nekako, da je izbiral poti tudi potem po dostopnosti. Ga je pa seveda skrbelo, da ker je bila Slovenija imela takrat zelo dobro razvito železniško omrežje, on se je z vlakom peljal celo v Tržič, tam so progo demontirali menda leta 57 in tako naprej. Ne. V bistvu je rekel, da je Slovenija zelo dostopna in da je zbiral informacijske točke tam, kjer niso bile preveč oddaljene od nekih središč, dokoder je lahko prišel z vlakom. Ponekod se je peljal tudi z vozom, zdaj on uporabi izraz voiture, ne, kar je v francoščini tako voz kot avto. Ampak glede na to, kam se je peljal, je najverjetneje, da je bil to še voz, ne? Da takrat cestno omrežje ni bilo tako razvito in da so ga včasih nekam peljali. Ne? Najbrž so ga pa čudno gledali. Tenjer je bil prvi lektor francoskega jezika na novo ustanovljeni Ljubljanski univerzi in je hodil po Sloveniji in spraševal Slovence, kako se kaj reče. Domnevamo, da je imel tako rekoč absoluten posluh, ker je vse, kar je slišal, zaznamoval s tonemskimi naglasi. To se pravi, da ne samo širine ožine, ampak tudi padajoče in rastoče kračine. Ne. Tonemski naglas je še prisoten v gorenjskih dialektih, v srednjih govorih, na Koroškem pa na Dolenjskem, ne, in na Štajerskem pa tega ni. Ne, in to tudi Slovenci težje slišijo, nekako nimamo več tega občutka, da bi bil pomensko razločevalen. Medtem ko Tenjer je vse zapisal in tudi na nekem mestu reče, vedno sem se zanašal na prvi slušni vtis, ker če bi ponovno spraševal informatorja, bi se ta zmedel in bi lahko podal drugačno informacijo. V smislu, sej ne vem, a sem rekel prav, a bi moral drugače, ker informator, ko govori spontano, res da iz sebe tisto, kar je avtomatizirano, kakor hitro se začne o tem spraševati, že stvari niso več tako sigurne. Kakšni so bili izzivi pri prevajanju? Eno so konteksti, ki so drugačni danes kot pa pred stotimi leti, drugo so pa vse te podrobnosti. Vsi ti strokovni izrazi, ki jih je zapisal Tenjer v francoščini pred stotimi leti. Ja, mislim, da strokovni izrazi so kar neka ustaljena znanstvena terminologija, tako da tukaj ni bilo kakšnih večjih težav, pač pa so bile težave drugje. V svojih zapiskih posega na vsa področja človekovega življenja. Ne? In recimo, ko opisuje, koga je imel za informatorje. Nekateri so bili študenti, potem imamo tam nek étudiant, écolier d'école normale, école normale. Ne? In kaj bi to bilo? Seveda, to je učiteljišče. In potem so, cel kup imamo ljudi, ki jim reče domestik fam, pa domestik om.
To pomeni, to so posli ali pa služinčad, glede na to, a je spraševal v mestu ali na vasi. Ne? In dejansko je kontekst tisti, ki se je do neke mere izgubil in ga je danes težko reproducirati. Nekje govori o tem, kako je on zapisoval odgovore in uporabi glagol enregistrer, ki danes pomeni v francoščini posneti. Šlo je pa za to, da je on te stvari zapisal, to je bilo leta 1920, in jih je potem hranil v nekih zvezkih, ki jih je potem skupaj dal v nek širši nabor teh zvezčičev in jih je potem enostavno pregledoval, prelistoval in vnašal točke na zemljevid, ne, po tej geografski metodi. Tako da, ja, v bistvu je šlo za zanimivo delo, ki pa tudi nekako zelo obogati človeka, ne, ker on piše tudi o raznih takih podrobnostih, ki jih je spoznal, ko je hodil po Sloveniji. Ne. Recimo, v tem času je bila vsa slovenska, notranska in primorska del Italije. In za vse te točke je dobil informatorje v Ljubljani. On takrat ni mogel čez mejo, da bi jih tam na licu mesta spraševal. Ne, to je bila ena stvar. Potem je hodil po Koroškem in tam pravi, kako se vidi ta pritisk nemščine na slovenščino in kako so v bistvu vsi pripravljeni samo na to, da bodo šli še na jug. Ne. Ta Drangnach Osten se še vidi, da ima tam neke gostilničarje, ki so recimo v Gotici imeli napisane napise v gostilni in so jih potem samo s papirjem prekrili, niti niso prebarvali sten, ker so samo čakali, kdaj bo spet Nemčija tukaj. Ne. Skratka, gre tudi za zanimivo nekako zgodovinsko kulturno študijo. Lingvistični atlas za študij dvojne v slovenščini je torej ja, zanimiv dokument nekega časa o nekem jezikovnem pojavu. Zakaj je Tenier raziskoval dvojno, dokaz česa je bila? Tenier je v bistvu se tukaj nanašal na neko delo, ki je raziskovalo dvojino v stari grščini. In potem je to odkritje dvojine v slovenščini ga spodbudilo, da se je tega lotil za nek narod, za katerega pravi, da je normalno razvit, zelo napreden, pa kljub temu ima dvojino, ki je znak arhajičnosti in neke zastarelosti. Ne? In ga je ta pojav zelo pritegnil. In potem je v bistvu dokazal, v tem atlasu se vidi, da je dvojina v glavnem ostajala bolj ali manj na periferiji. Ne? In zdaj smo na tej točki, kako pa to, da še mi danes uporabljamo dvojino, predvsem pri glagolu. To je pa ta šolski sistem, pa knjižni jezik, ki ustraja pri neki normi. Medtem, ko v dialektih je to marsikje izginilo in v pogovornem jeziku. Ja, dvojin je napovedal, da bo izumrla. Kako prepričan je bil? Ja, zapiski kažejo, da dejansko je ni več bilo veliko na vzhodnem delu, da tudi v srednjem ne, in da v bistvu je bila samo še na periferiji in na določenih otočkih predvsem pri samostalniku. Pri glagolu mogoče je bilo malo več, ampak zdaj se vidi, da dejansko šolski sistem nekako pokvari dialekt. To je tudi njegov zapisek, da je raje imel manj šolene ljudi, ki jih ni pokvaril v knjižni jezik, ali pa potem šolene ljudi, ki so se dobro zavedali razlike med knjižnim jezikom in domačim govorom. Tako da šolski sistem očitno nečemu še služi in to, kar se v šoli naučimo pri slovenščini. Lucien Tenier je v Sloveniji preživel 3 leta, bil je prvi lektor za francoski jezik na novo ustanovljeni univerzi v Ljubljani, prvi ravnatelj francoskega inštituta v Ljubljani, ki ga je tudi soustanovil in pozneje dopisni član Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Kakšen pečat je pustil v teh 3 letih v Sloveniji?
Njegov pečat je razviden predvsem iz njegove doktorske disertacije o oblikah dvojine v slovenščini. To je delo, ki je obsežno, ki ima 500 strani in bistveno več primerov. Ta atlas, ki je zdaj preveden in do katerega se lahko prosto dostopa, pa je samo dodatek k tej doktorski disertaciji. Tenier je pustil manj pečata, kot bi ga morebiti lahko, ker so bili takrat glavni jezikoslovci, med njimi tudi Fran Ramovš, nekako skeptični do njegovih novih metod, ki pa so bile v Franciji, v Nemčiji že zelo uveljavljene. K nam so te metode geografske lingvistike prišle šele po drugi svetovni vojni. Tenier je v bistvu že takrat skušal prepričati lingviste, da bi naredili atlas ne samo dvojine, ampak tudi drugih pojavov v slovenščini in nekako niso naletele te pobude na plodna tla. Sej to je tudi reč, da se je profesor Ramovš takrat predvsem ukvarjal z ustanavljanjem katedre za slovanske jezike ali oddelka za slovanske jezike na novo ustanovljeni univerzi in tudi ni imel toliko časa, da bi se poglobil v te metode, pa tudi 3 leta morda niso bila dovolj, ker Tenier je šel potem najprej za profesorja v Strasbourg, pa potem v Montpellier in je nadaljeval svojo bogato lingvistično kariero, kjer je tudi njegov največji prispevek k razvoju lingvistike, so pa študije o Valenci, ki jih mogoče tudi na nek način že omenja, študije skladne. Že v tem atlasu je nek namig na to, da se bo bolj poglobil v samo skladnjo, kjer pojavi ostajajo ne glede na pomen zelo trdni. Ne? V bistvu skladenska struktura je trdna, tudi če se pomen spreminja. In to je nekaj, kar je rekel, da je osnova vsakega jezika. Potem je pa to nadaljeval v študiji Valence in v bistvu šel zelo v podobno smer kot Noam Chomsky s svojo generativno transformativno slovnico, pa z globinsko strukturo jezika. Ne? To so bili tudi zametki njegovega dela in najbolj monumentalno delo je Syntax structural du français, ne? Ki je pa izšla posthumno. Tako da dejansko je šlo za nekega genialnega človeka, ki smo ga za nek trenutek dobili v svojo sredino, ki je potem tudi prevajal slovenske pesnike, recimo njegovi prevodi Prešerna pa Župančiča so na voljo še danes. Predvsem sta pa z Otonom Župančičem očitno tudi prijateljevala, ker je bil tudi informator. On je eden od teh, ki so bili izobraženci in celo piše literat in Oton Župančič v samem uvodu se mu tako zahvali. Profesorica, doktorica Mojca Šlamberger-Brezar, najlepša hvala za ta pogovor, v katerem ste predstavili del jezikovnega popotovanja, ki ga je Lucien Tenier opravil po Sloveniji pred 100 leti. Hvala vam, da ste se oglasili. Podajo sem vodil Aleksandr Čobec, srečno. Jezikovni pogovori. Oddaja o jeziku in jezikoslovju.